Trefor Funk. 21. včeraj, to je bilo razočaranje za Norvežana, ki mu ne gre in ne gre. Morda je danes priložnost zanj. Dober dosežek Forfanga. Včeraj 134, kaj pa tokrat 131 metrov. Ocene med 18, 18,5. 9,9 točke odbitka. Forfang na šestem mestu. Prehitel je Domna Prevca, zaostal pa za Jelarjem, Zajcem in Palaniškom. Na prvih sedmih mestih trije Norvežani in štirje Slovenci. Tu pa je Filip Aschenwald.